Es. Fiat punto grande. S tem punte kompani nič narobe. Preverite, treba samo luči, če vse svetijo. No, ena zanimivost povezana s temle punto znakom. A veste, kaj pomeni tale P? No, če nekaj časa gledaš tale P, vidiš, da je v bistvu narisan deček, ki voz avto. Takoj, ko je prišel ta grande, vam sploh nisem vedel, tudi ko sem nekaj časa bulil ta znak, nisem porajtal. Pa mi je pa nekdo rekel, veš, kaj je ta P? Pa gledam, pa res, deček, ki voz. Hudo. Kom zanimiva zgodbica. Te malo luči pa žgi. To delo vse, ja. Dej še bremzo. Kaj desa? Ne, tale desna ne dela. Vaše dolge? Dobro, ja, prugazno. Tele H4 žarence se uporabljajo za kratko in za dolgo luč. Tele se lepo vidi, spodna nitka je cela, kar pomeni, da dolga dela. Ta zgorna, ki je pa od kratke, je pa pretrgana. Zdaj pa vse dela. Ja, pa še par kablov je strganih, pri tem le punto tudi le v pregibu zadnje haube. Chrysler? S. Sebring. Ne vem, a sem to prvi izgovoril. Chryslerja pa še nismo imeli v vlogu. No, se v bistvu ni nič tazga narobe. Na obeh stranih je treba zamenjati kratko, pa parkirno luč. Danes pa že cel dan blka, ne sam žarence menam. Tudi tak dan pride, pa tak del. Nima kaj preveč placa tale Chrysler za žarence zamenjati. Na tej stran pa še manj. Bo treba luči ven pobrat, ali pa saj malo omakniti. Kaj tazga pa še nisem videl. Kje ima tale Chrysler akumulator? Tlele v spodi, pod levo lučjo. V bistvu se ga sploh ne vidi, edin klemo se malo vidi. To mora biti pa kar žur, ki ga je treba zamenjati. Danes me je pa poštar malo presenetil, ki mi je pripeljal tale paket. Pa mi malo ni bilo jasen, pa se nisem nič naročval. Pol pa malo gledam, pa vidim, da je trgovina top izbira tole poslala zame. Pa da vidimo, kaj so mi naštimali. Hudo. Dva ovitka za telefon, za Samsung S8. Hudo. Pa še tale lep črn fidget spinner. Tole bom dal Teji, ko ona zbira tele fidget spinnerje. Še nekaj napisam, da vidimo, kva pravijo. Zdravo, Tomaš. Če dovoliš, bi se te najprej predstavila. Sva mlada podjetnika Rok in Damjan, ki sva svojo pot začela takoj po končani srednji šoli. Eno leto in pol nazaj. Odprla sva spletno trgovino, ki se ukvarja s prodajo dodatne opreme za mobilno telefonijo.
Stran se imenuje topizbira.si. Ker imava oba z rokom rada avtomobile, zelo rada gledava tvoje vloge. Ker se nama zdiš faca, hvala, ti pošiljava robusten ovitek, da bo tvoj telefon ostal cel med tvojim delom. Obilico uspehov še naprej, Damjan in Rok. Hvala lepa. Pa da odpremo tale ovitek. Najbolj da kar probam na telefonu. Čaj, je to tista fora, ki moraš najprej tole dati ven. Ful mi je všeč. Pa res je tak ful robusten. Ta drug ovitek je pa takle, je pa take vojaško zelene barve. Tega le bom pustil pa kar zaenkrat, če zapakiram ga. Najlepša vama hvala, Damjan in... Rok, oziroma trgovina Tobi zbira. Res sem ful vesel, ful sta me presenetila, ovitek mi bo pa itak prav prišel, ker je malo v takih razmerah izpostavljen, pa kukor ste lahko v parih vlogih videli, je skoraj več na tleh, kukor pa v rok ali pa tam, kjer bi mogel biti. Tako da res super. Bom dal pa pod tale vlog link od trgovine, Top izbira. Imajo za večino telefonov, ful ovitkov, ga boste zihar tukaj najdel. Hvala vama, fanta. Teja, nekaj imam zate. Dva parjazna fanta sta mi poslala dva ovitka. Pa še tale fidget spinner, pa ga jaz ne rabim, pa sem rekel, da mi tebi dal. Oh, hudo, ej. Hvala. No, pa je tudi Teja vesela, ne sam jaz.